lahko rečem, da ocena tega mandata Ministrstva za kulturo je po mojem razmišljanju ta, da gre za zgodovinski mandat. Zgodovinski mandat v tem smislu, da pušča toliko posledic, ki bo potrebno v prihodnje zelo, zelo resno in temeljito popravljati, sanirati. Za zgodovinski mandat ne mislim zaradi tega, ker je minister zgodovinar, ampak zaradi tega, ker je zgodovinsko, na zgodovinski način vodil to ministrstvo. Dost nekompetentno, predvsem pa nekulturno, vodil ni kulturnega dialoga. To se pravi, ni bilo sporazumevanja ne samo med političnimi faktorji, ampak predvsem med civilno družbo, ustvarjalci, kar pomeni, da so se stvari skrajno zaostrile. Zaradi tega ni prišlo do usklajenih in skupnih stališč. Da ne govorimo o posiljevanju, ki se je zgodilo na področju zakonodaje, nažalost večkrat na 1. april. Spomnimo se, da je bil osnutek zakona, ki je spremenil javno RTV v vladno RTV, predlagan 1. aprila in spomnimo se, da tudi letošnjega 1. aprila je bilo izvedeno samovoljno dejanje, ko se je res nerazumno in samovoljno zaprl kino dvor. In iz njega tudi so se odtujile javne materialne dobrine. Ne gre pa samo za te zgodovinske momente, gre za nedopustno kadrovanje, recimo, ki se je zgodilo v tem času, za neprimernost nastavljanja nestrokovnih ljudi na ključna mesta, to se še posebej zgodilo na filmu, kjer je ruševin še največ, če lahko tako rečem, nesledenju nacionalnemu programu za kulturo, sprejemanju zakonodaje, ki jo bo potrebno v bodoče popravljati, predvsem pa je minister, kot minister za medije, naredil ogromno težav medijem, ne samo zaradi tega, ker se sedaj pulijo lase, kako urejati popravek, ampak tudi zaradi tega, ker jih je podredil, bom rekla, politični in drugih volji, vsaj z skladom, kakršen je in tako naprej. Ampak to je le delček stvari za ta zgodovinski spomin. Kaj pa tožba Prodnika zoper Kosovo komisijo? Mogoče kakšen komentar na to? Prodnik pač hoče dokončati, no in ne samo Prodnik, konc koncev za take dajanja mora imeti soglasje ministra, neomadeževan, čeprav vemo, da madeži se kar lepijo na njega. Ta odpor proti stališču komisije, ki je podpisal gospod Kos, je seveda simptomatičen, ker pač kot slepec ne zna, ne zmore prevzeti odgovornosti nase in zanika vse, ampak se to ni nobena novost. Tožil se je že za časa ministra Capudra in tožil se je vmes in svoje delo ne bojo, njegovo delo ne bodo rešile nobene tožbe zaradi tega, ker, kot že rečeno, film je v ruševinah.